Revijalna tekma na Reki se je končala z visokim porazom 0-4, z močno spremenjeno zasedbo, brez reprezentantov in poškodovanih. Smo med drugim doživeli tudi debitantski nastop Filipeja Santoša. Moštvo je na igrišču legendarnega stadiona Kantrida tokrat popeljal Mitja Viler. Začelo se je v 12. minuti z vodstvom domačih, dvoboj Jukoviča in Raspopoviča je sodnik ocenil za 11 metrovko. Zanesljiv izvajalec je bil Pulič za vodstvo domačih. V 21. minuti izenačenje, ki pa so ga sodniki razveljavili. Vršič je podal ostro podajo pred gol, Vrhovec pa v drugem poizkusu za hrbe domačega vratarja, to da domnevno iz ofsajda. V 32. minuti povišanje vodstva, hitra akcija, Gorgon pa natančen ob zaključku. Učinkoviti domačini so svoje vodstvo povišali ob koncu prvega polčasa, tokrat strel Čolaka z razdalje v Skokovič je nerodno preusmeril vratnico mimo Cotmana za 3-0. Drugi polčas se je začel z dvema menjavama, na mesto Vršiča je vstopil Bajde, na mesto Filipeja Santoša pa Ahmedi. Prva priložnost v 50. minuti Hotić s prostega strela. Na drugi strani znova zelo natančni domačini, tokrat Brazilec Eber za 4-0. Do konca tekme številne menjave, vendar le še nekaj priložnosti, najprej v 79. minuti za domačine, toda Čolak je meril previsoko. V 90. minuti pa prodor Štora po desni strani, njegova podaja v sredino je našla Bajdeta, ta pa v vratarja. Končalo se je z visokih 0-4. Naslednja tekma v sredo, pokalni obračun proti drugoligašu Bravo iz Ljubljane. Prvo bi se pravičil navijačem Maribora in te, ki so prišli tu za predstavo. Ne toliko zdaj igram, predvsem zdaj tega ni bilo nekega fajta z naše strani, nekega duela. Če že poginemo, da bi poginili muško, to se danes ni zgodilo. Tako, ko smo mi mogli igrati, tako so igrali oni, so nas počakali, mi pa smo šli naivno. Pač tako je bilo, pol smo pa reševali probati kožo in na koncu 4-0 slab rezultat, ampak vemo, kaj je naš cilj, prvenstvo je fokus, to je bila ena usporednica, sigurno ni dobro, ampak to nas ne bo zamajalo. Jasno je, da nekateri, kateri ne igrajo oziroma kateri nimajo tekmovalnega ritma, ne morejo biti v najboljši formi, to je popolnoma jasno. Zdaj bomo lahko bi iskali tudi razloge, da ni prišla tekma v pravem času, ne bomo jih iskali. Fanti so dobili priložnost, videli smo, kaj ni bilo dobro in tu se bomo skušali na naslednji tekma, to nam bo jasno opozorilo, popraviti. Zelo, zelo pomembno pa je, da po zelo napornih dveh mesecih spet naberemo energijo za nadaljevanje prvenstva.